Julia Niemet, Drugą Światową Wojną. Usaka vojna močno zaznamuje prebivalstvo. Druga svetovna vojna jih je zaznamovala najbolj dotlej. Med prvo svetovno vojno je bojevanje potekalo le na frontah med vojaki. Med drugo svetovno vojno je bojišče potekalo povsod. Ne le po kopnem, stalna nevarnost je grozila tudi iz zraka. Moški so odhajali na bojišča v različne vojaške formacije. Otroke so iz mestnih središč selili na podeželja, da bi jih zavarovali pred bombnimi napadi. Okupator je razseljeval ljudi zaradi rasne in nacionalne politike, tudi v delovna in uničevalna taborišča. Mnoge družine je vojna ločila za vedno. Bile so velike težave s preskrbo, bilo je pomanjkanje. Bile so vsakodnevne žrtve, bil je strah. Kaj bo? S širjenjem fašističnih sil, predvsem Nemčije po Evropi, se je širila tudi nemška oblast in nacistični zakoni. Kritiki, ki so nasprotovali okupaciji, so zapustili svoje države in odšli v izgnanstvo, ljudje pa so se vsak po svoje skušali spopadati z okupacijo. In kaj je okupacija pomenila za prebivalstvo? Okupator je pričakoval, da ljudje pozdravijo novega voditelja, da sprejmejo nacistične vrednote, da šole postanejo nemške, nacistične, da ljudi razporedi in vrednoti po značilnosti nadrase ali podrase. Uvede strog nadzor nad ljudmi, omejuje njihovo gibanje, uvaja policijsko uro, izvaja racije, policijske preiskave, in skrbno preverja, ali kdo krši zakone totalitarne nacistične oblasti. Izseljuje, pleni, ubija. Kako so se ljudje, prepuščeni na milost in nemilost najmočnejši vojski v Evropi, odzvali na okupacijo? Najbolj očiten odziv je bila zmeda, negotovost. Potem pa ločimo dva nasprotna si odziva. Sodelovanje z okupatorjem ali kolaboracija in odpor proti okupatorju. Zakaj bi domače prebivalstvo sodelovalo z okupatorjem? Nekateri so podpirali fašizem. Všeč jim je bila ideja o močnem voditelju, ki vodi enotno in zvesto ljudstvo. Všeč jim je bila ideja o čisti rasi in junaškem narodu, in zdelo se jim je, da je nacizem edini, ki bo premagal komunizem. Ob začetku vojne je marsikdo verjel, da je Hitler Nemčijo potegnil iz velike gospodarske krize in ustvaril urejeno in varno državo. Nekateri so sodelovali z okupatorjem, ker so od tega imeli politično korist. To so lahko bili le posamezniki, ki so pridobili določeno politično funkcijo, lahko pa cele pokrajine, ki so jim vladali fašistični, Nemcem podrejeni režimi, naprimer Slovaška, neodvisna država Hrvaška ali južna oziroma višinska Francija. Nekateri so z okupatorjem sodelovali zaradi gospodarskih koristi. Lastniki tovarn so skušali obdržati svoje premoženje in delavce. Nekateri pa so v vojni industriji videli tudi priložnost za bogat zaslužek. Nekateri so pomagali okupatorju tudi vojaško. Eni prostovoljno, v skrbi za svojo oblast oziroma zmago nad komunizmom, drugi prisiljeno, saj so morali kot mladi fantje služiti v nemški vojski. Na drugi strani so bili tisti, ki so se želeli okupatorju in fašizmu upreti. Lahko le pasivno, naprimer z bojkotiranjem okupatorjevih izdelkov, dogodkov, uredb. Stavkami, s tajnim tiskom, ki je pri ljudeh spodbujal odpor proti okupatorskimi plakati, zbiranjem informacij o okupatorjevih namenih, z obveščanjem. Nekateri pa so se odpli tudi aktivno.
Izvajali so diverzantske akcije, naprimer minirali železniške proge, da bi čim bolje onemogočili okupatorjev transport, mu povzročili gmotno škodo in težave pri organizaciji njegovih akcij. Oblikovale so se gverilske partizanske skupine, ki so sprva povzročale zgolj preglavice močnejšemu okupatorju. S časoma pa so prerasle v organizirane vojske in imele pomembno vlogo pri osvobajanju Evrope. Naprimer v Franciji, Sovjetski zvezi, Jugoslaviji. Mnoge med njimi so podpirale komunizem, a dva sta se bila z nacizmom namreč smrtna sovražnika. In kateri tabor je bil uspešnejši? Konec vojne je vsem prinesel veliko razdejanje in ogromno žrtev. A zastave veselja ob končnem zmagoslavju so ob veliki pomoči ameriških, britanskih in sovjetskih armad zaplapolale v taboru, ki se je uprl okupaciji in fašizmu.